Dobrodošli nazaj v oddajo VV Faktor. Slovenska rokometna reprezentanca zaradi krivičnega sojenja ni zapustila evropskega rokometnega prvenstva na Hrvaškem. Ne, naši rokometaši so ostali, na sinočni tekmi močno premagali Črnogorce in se uvrstili v drugi del tekmovanja. Getting better and better for Slovenia. The goals are coming freely now. And the game comes to an end, and rather Slovenia have the victory. The final score here at the Arena Zagreb, Montenegro 19, Slovenia 28. Tako že jutri zvečer igramo v Varaždino proti odličnim Dancem. Za enkrat torej, konec dober, vse dobro. To je bilo za danes vse. Vidimo se jutri v istem času. In ne pozabite, resnica boli, komentarji še bolj. Pa ni vseeno, kdo kaj reče.